o temle razmišljanju na glas, o tem, kako uporabljati umetno inteligenco, AI, jaz konkretno bom govorila o ChatGPT-ju, predvsem iz tega vidika, da kako lahko ohranimo oziroma zgradimo svoj glas, tudi ko uporabljamo v svojem solo biznisu AI, torej ChatGPT, umetno inteligenco. Gremo skozi, jaz podelim 3 točke, 3 stvari, kako sama uporabljam oziroma kako ne uporabljam ChatGPT-ja za svoj solo biznis. In res bi želela tukaj najprej poudariti to, da govorim o solo biznisu, skratka ne o uporabi ChatGPT-ja v, terapevtske ali kakršnekoli druge namene. In pa še eno stvar bi rada poudarila, sama se zavedam ekološke plati uporabe umetne inteligence, tako da tudi spodbujam, tako smotrno uporabo ChatGPT-ja, skratka, da ne gremo glih pogooglati oziroma po AI-jati glih vsako neumnost, ampak to res uporabljamo smotrno, ker v končni fazi, že en tak povprečen klepet v ChatGPT-ju pobere tam nekje pol litra vode, da ne govorimo še o drugih zadevah, kot je ohlajanje mašinerije in vseh teh zadev. Zdaj, na tej točki, če se še ne poznava, sem Marija Maruša Jovanovič oziroma Maruša na kratko in v bistvu, kaj počnem? Počnem to, da ljudem, ki s svojim znanjem ustvarjate spremembe pri ljudeh, pomagam ustvariti oziroma urediti tako pristno spletno prisotnost. Poleg tega seveda še vedno pomagam tudi pri kreiranju spletnih tečajev, zlasti še bolj v tej fazi tistim, ki morda o spletnem tečaju razmišljate že dolgo, pa ostaja nekje na to-do listi ali ideja v glavi, skratka, skozi en tak fleksibilen mentorski pristop res pomagam biti, en tak akcijski in motivacijski partner. In pa imam še eno storitev, majčkeno manj jo oglašujem, ampak je na voljo. Skratka, za vse, ki potrebujete neko dejansko platformo, imam na voljo platformo, poimenovala sem jo Spletni hub, HUB, Spletni hub oziroma spletno središče, je pa storitev Naredimo zate, kjer pravzaprav postavimo neke vrste spletno stran s spletnimi učilnicami, spletno skupnostjo, torej takimi spletnimi sobicami, kot so neke skupine, ki jih poznamo na socialnih omrežjih, gradiš lahko svoje prodajne strani, prodajaš oziroma sprejemaš prijave na delavnice, tečaje in tako naprej. Torej, v temle videu pa o ChatGPT-u. Zdaj, jaz osebno uporabljam ChatGPT, priznam, začela sem ga bolj koristiti, ravno majčkeno zaradi tega izogibanja, zaradi ekološke plati in vsega tega, sem ga začela pravzaprav bolj intenzivno uporabljati šele v letu 2006, v začetku leta 2006, takrat sem nekako videla ta vzpon ChatGPT-ja oziroma te umetne inteligence na to raven, da res lahko nam dobro služi, ne rečem pa, da ni bila seveda že prej dosti solidna. Zdaj, pokrila bom 3 teme, tako kot običajno, grem čez 3 točke, 3 točke so običajno ena stvar, ki si jo lahko zapomnimo. Vsako točko bom na koncu povzela tudi z enim takim vprašanjem za samoraziskovanje. Skratka, dam par namigov oziroma par poudarkov, tako kot če bi delala 1 na 1 oziroma kot delam običajno s svojimi strankami, da jih popeljem majčkeno bolj v globine, raziskovati samega sebe, da potem vemo, kje pravzaprav nam lahko pride na pomoč oziroma v pomoč tehnologija. Prva stvar v zvezi s ChatGPT-om, tako kot rečeno, jaz uporabljam ChatGPT-a, najbrž da se enake stvari tudi dela tudi v drugih orodjih, kot je Claude in tako naprej. Tako da uporabljala bom besedo ChatGPT in to je mišljeno s tem. In prva stvar, ki je to, da sem ChatGPT-u dala svoj glas. ChatGPT oziroma ta orodja umetne inteligence se mi lahko tako predstavljamo kot nek nepopisan list, ki pa lahko sčasoma postane naš klon v navednicah. Kaj je poanta? Je to, da ga moramo, tako rečeno, natrenirati. Dati mu moramo svoj glas. Tako da prvi mini korak pravzaprav je že to, to je čisto ena taka akcijska zadeva, ki lahko vsak naredi, je, da tam noter v orodju, kjer so nastavitve, greste in daste svoj opis. Kdo sem, komu služim oziroma komu pomagam, s čim pomagam, kaj je moja misija in tako naprej. In tukaj se pravzaprav že začne tista prva točka, da marsikdo
ima težavo že tukaj, ker nima osnovnih stvari poštimanih. Ja? To se pravi, tiste osnovni temelji, kdo sem, komu pomagam, na kakšen način pomagam in vse te zadeve. Ja? Ampak recimo, da minimalno vsak od nas približno ve, kaj je, kdo je in kaj želi pravzaprav doseči, in to daš lahko ChatGPT-ju, in ChatGPT pravzaprav že zelo hitro na podlagi samo teh parih informacij začne stvari predlagati oziroma prilagajati glede na tvoj tip vsebine. Druga stvar pa je predvsem to, da znamo mi sami pri sebi oblikovati svoj, jaz mu rečem, marketinški glas. To je naš glas, to se pravi, kakšen glas, kakšen nastop želimo mi imeti na socialnih, oziroma na splošno, za neka socialna mreža, na splošno na spletu. Ja? Kako želimo pravzaprav, da nas ljudje vidijo in slišijo. In tukaj pride zelo upoštev ena stvar, o kateri jaz sama zelo rada govorim in jo ful uporabljam v svoji praksi in mi zelo pomaga tudi pri samem marketingu, in to so tako imenovani brand arhetipi. Brand arhetipi, zdaj jaz ne bom šla bolj v globino, veliko brand arhetipih lahko najdeš, če greš vtipkat brand archetypes, pač čisto na Google ali pa konec koncev v ChatGPT. So pa to stvari, ki jih dejansko tudi učim, bom rekla, pri kreiranju spletne prezence v spletnem mapu, torej v spletnem marketinškem zemljevidu. Vendar tisto, kar želim tukaj poudariti, je predvsem to. Naš glas je pač ena stvar, kako jo lahko zgradimo, je torej skozi ta brand arhetip. In to je tista stvar, kjer mogoče včasih vidiš nekoga, ki, ne vem, po spletu skače, pa dela smešne storije, pa je na splošno, bom rekla, nekako tako, ne, recimo zabaven, ne. In rečeš, okej, ne, pa rečeš, okej, super, očitno to deluje, pa bom jaz tudi malo skakal pa plesal, ne. Ampak pri tebi to ne začne več, to ne deluje toliko dobro, ne. Ti se ne počutiš dobro, recimo, zdaj dajem primer, zadevo, ne. To je zato, ker pravzaprav ta brand arhetip, to se pravi oseba, ki uporablja plesanje, skakanje, nek tak način nastopa, je to uporablja zavedno ali pa verjetno celo v veliko primerih nezavedno, ne. Uporablja brand arhetip oziroma uporablja način komunikacije, ki je pisan njej na kožo. Ja, tako da teh brand arhetipov je 12, tako da to je ena taka, bom rekla, osnovno ogrodje, lahko greš pogledati in dobesedno gre za to, da se odločimo. Tukaj ne gre, najdeš lahko na spletu razne kvize, kjer pravzaprav na podlagi svojih odgovorov prideš do poddanega tipa, arhetipa, vendar pač moja percepcija tukaj je predvsem to, da arhetipe izberemo sami in jim sledimo. In te arhetipe lahko mi tudi menjamo, ne. To se pravi, mi imamo lahko nekaj časa en ali pa dva arhetipa in potem se zbrendiramo oziroma rebrendiramo in izberemo mogoče drug tip in tako naprej. Skratka, če je ena od stvari, no, ki jo lahko pravzaprav narediš, to, da zgradiš pravzaprav svoj glas skozi ta brand arhetip in skozi vso celotno komunikacijo. In bolj, ko v bistvu, ne, tukaj v bistvu potem pravzaprav tudi ta arhetip lahko njemu daš, to se pravi, ChatGPT-ju rečeš, pri svoji komunikaciji uporabljam ta pa ta brand arhetip, da mi tudi pomagaj oblikovati vsa ta sporočila in vse te zadeve. Ja? Tako da v bistvu pravzaprav mi njemu že s prvim namigom nakažemo, kdo smo, kaj smo, na kakšen način komuniciramo. In če vse te zadeve, kot sem rekla, peljem v spletnem mapu, ker pravzaprav, dokler mi sami nimamo poštimane, jaz temu rečem, svojega zemljevida, kaj počnemo, na kakšen način počnemo, kdo smo, kakšna je naša ponudba, kako jo želimo komunicirati, toliko časa pravzaprav nam tudi vsa ta orodja ne bojo pomagala in ne bojo držala našega glasu. Tako da, ena stvar, eno vprašanje za samoraziskovanje, torej na tej točki, kako želim nastopiti na spletnih omrežjih. Torej, kako želim, da me ljudje vidijo in dojamejo. Ja? Lahko si pomagaš, to se tukaj čisto, bom rekla, tista prva misel, ki pride na misel, kako želiš, da te vidijo, lahko si pa seveda greš v bolj, bom rekla, podrobno raziskovanje in si pomagaš še s temi brand arhetipi. Mimogrede, na tej točki nekaj, kar velikokrat pozabim v tehle videih na YouTubu, če ti je vsebina všeč, če ti je to, kar si do zdaj slišal, všeč, potem te povabim, da všečkaš vsebino. Sicer všečki ne plačajo položnic, ampak dajo vedeti algoritmom, da imam uporabno vsebino in me na nek način pravzaprav tudi s tem podpreš iz tega vidika. In pa predvsem iz drugega vidika pa to, da priporočam, če ti je ta vsebina všeč, če ti je ta način razmišljanja všeč,
se naroči na kanal, torej daš tam naroči se in pa zvonček, kar bo omogočalo, da pravzaprav dobiš tudi nadaljne moje vsebine, torej in še več napotkov. Druga stvar. Chat ni moj nadomestek, ampak je moj podaljšek oziroma moj pomočnik. Ja? Velikokrat vidim, da grejo ljudje, ali pa stranke, s katerimi delam, ko nimajo idej, grejo v ChatGPT pa mu rečejo, lej, tole je moja tema, daj mi napiši nekaj na to temo. In potem seveda napiše prvič v stilu in slogu, kot on piše, in začne zveneti stvar zelo tako kot 100 ali 200 drugih objav. Mi se moramo zavedati, da če mi, tako kot sem prej rekla, če mi nismo natrenirali, nafutrali, se temu reče, nahranili z vsebino tega našega chatbota, potem on nima od kje jemati iz našega repertoarja, ampak jemlje iz celotnega spleta. To ChatGPT pa ta orodja umetne inteligence, to niso orodja, ki se kar nekaj sama izmislijo, to so samo majčkeno bolj, bi lahko rekli, taki napredni Google iskalniki, kot Google iskalnik. Kot bi zdaj všaltali, ne vem, 1000 Google iskalnikov, ki pobere vsebino vse posod in jo sintetizira v eno novo vsebino. In seveda, če on ne ve, od kje jemati, kako prilagajati, bo to iskal od vse posod in zgradil eno tako generično objavo, ki se potem vidi kot 200 drugih objav. Skratka, in se potem res prepozna, da nisi ti napisal, ampak da je to napisal ChatGPT. Tako da jaz sama nikoli ne pišem vsebine na ta način, to se pravi, da mu rečem, daj napiš mi, ampak pravzaprav vsebino gradim sama in preko te vsebine, to se pravi, s to vsebino, ki jo zgradim, potem, bom rekla, hranim, futram, treniram tega chatbota, se midva tudi majčkeno bolj spoznavava in v bistvu iz tega že lahko rečem, da zdaj po nekje pol leta uporabe sem že prišla do točke, da tudi če mu dam samo osnovne smernice ali pa ko mu dam dovolj svoje vsebine, ki jo pripravljam za neke promocijske aktivnosti, že naredi lahko nek končen mail ali pa nek blog zapis ali pa kaj takega v zelo mojem tonu. To se pravi, praktično tudi že jaz ne bi zaznala, da to ni napisano v mojem tonu. Mogoče še zmeraj kakšno besedo popravim, ampak suma summarum, oziroma all in all, generalno gledano je že precej napisano zame. Tako da, tukaj pravzaprav, kje ima večina, jaz rečem, ustvarjalcev znanja težavo in zakaj naredi tak korak, oziroma da gre direktno v chatbota, je to, ker vam manjka, ker če ti manjka neke osnovne vsebinske strategije, o čem sploh pisati, kako pride do osnovnih tem in tudi v bistvu imeti eno osnovno, kako rečem, matrico ali pa eno osnovno strukturo, kako začeti pisati, potem je to toliko težje. Skratka, ChatGPT ni orodje, ki bi ga uporabljali kot naš nadomestek, da dela namesto nas v tej fazi, vsaj ne v začetni, ampak kot podaljšek. Zato jaz v spletnem mapu, torej tam, kjer urejamo našo spletno prisotnost, vodim najprej skozi vse tiste temelje, da mi sploh pridemo do tematik, da se mi naučimo, bom rekla, nekako napisati tista osnovna sporočila in potem iz to vsebino, ki smo jo mi pripravili, zgradimo oziroma futramo, hranimo ta naš ChatGPT oziroma katerokoli drugo orodje in s tem torej tudi gradimo ta naš glas. Torej večkrat, ko mu mi damo našo vsebino, ki je že vnaprej pripravljena, bolj treniramo chat, da piše bolj v tem našem slogu. Tako da, vprašanje za samo raziskovanje na tej točki, spet imam zapiske, tako da malo da pogledam, kje vidim v tem trenutku ali pa na dolgi rok, da bi mi umetna inteligenca najbolje pomagala. Ja? Kje imam priložnosti, zdaj mogoče si pomagaš pa s tem, kar sem zdaj povedala, nekaj primerov, kako sama tudi uporabljam, recimo, ko bom posnela tale podcast, bom ga vrgla da mi naredi transkript in na podlagi transkripta potem mi pomaga naprej oblikovati objave in vse te zadeve. Ampak zato, da sem jaz lahko prišla do tega, kaj naj jaz delam, o čem naj jaz govorim na socialnih omrežjih, o čem naj jaz pišem v blogih, o čem naj jaz, kaj želim pravzaprav delati, kako zgraditi ta svoj spletni ekosistem, da niso to neke kar naključne zadeve, oziroma da imam vedno dovolj vsebine in da imam nekako, bom rekla, smiselno strukturirano, moram poštimati torej tiste osnovne temelje in ko pridem do tega, moj ChatGPT postane moj podaljšek, ne pa nadomestek.
In pa tretja stvar, kjer mi ChatGPT pomaga, pa je, da mi pomaga brainstormati in konceptualizirati stvari za moj solo biznis. Torej tiste stvari, ki jih jaz dajem navzven, ki jih vi vidite navzunaj, to se pravi od programov do mogoče deloma tudi vsebinske strategije, ampak predvsem v bistvu ta biznis del. To se pravi ne toliko vsebina, kot bolj celoten biznis. Zdaj, tukaj je poanta, tako kot v bistvu pravzaprav se mogoče že začutil v prejšnjih 2 točkah, ne, da spet mi eno osnovno filozofijo, en osnoven koncept moramo vedeti, kaj v nekem določenem trenutku početi, ne, da damo neke osnovne inpute. Ker če mi pridemo pred ChatGPT, pa mu rečemo, naredi mi moj biznis, mi mu pa niti nismo naredili neke osnove, bo on naredil biznis, ja, ki pa ne bo nujno naš, ampak bo od nekoga drugega oziroma nekaj generalnega. Tako da v bistvu vsa poanta je to, da moraš vedeti v vsakem točki oziroma v vsakem koraku, kaj točno početi, ne. In tudi v bistvu zaradi tega pač sem zgradila ta spletni map, en tak, jaz mu rečem, zemljevid tvoje spletne prisotnosti, da te sploh peljem čez vse tiste osnovne zadeve, o čem brainstormati, o čem konceptualizirati, o čem pravzaprav razmišljati. In potem v tej fazi, če je seveda usklajeno s tabo, lahko to počneš seveda s pomočjo tudi ChatGPT-ja, vendar vedno na tak način, da mu osnovne inpute, torej osnovno vsebino, neka osnovna izhodišča daš vnaprej in potem se z njim pogovarjaš, da usklajuješ stvari, da ga izzoveš, ko nekaj ni čisto usklajeno s tabo. Okej, to je en ful pomemben koncept, da stvari, ki ti jih on napiše, ne sprejmeš zdravo za gotovo, pa rečeš, samo zato, ker je zdaj ChatGPT to napisal, pa moram zdaj tako napisati. Ne. Ko on napiše nekaj, kot je on da pač na podlagi tvoje vsebine, neko zadevo, rečeš, okej, ampak tole pa ni čisto usklajeno z mano, in je tudi fino, da ga treniraš na ta način, da mu rečeš, okej, ni mi to okej, zaradi tega, ker, ne vem, XY stvari, ne. Pri ChatGPT-ju je tudi, oziroma pri vseh teh orodjih, ChatGPT majčkeno bolj poznam, je tudi opcija, da ga prosiš, da si stvari zapomni. Zdaj, določene stvari si on že tako, ne, moramo vedeti, to je tehnologija, to enkrat, ko smo noter vpisali, ni glih nujno čisto pozabljeno čez pol leta, je pa res, da ni pa nujno, da si je zapomnil, ja, tako da jaz sem tudi že pri sebi videla, da sem pisala določene stvari, o katerih bi pravzaprav že po nekem določenem času on že lahko vedel, pa ni vedel. Zato noter uporabljam orodje Zapomni si to, ne, to se pravi, da si zapomnim določene zadeve, in ko pridem do točke za eno stvar, ki rečem, okej, ja, to je pa res nekako moje, to je pa res pomembno, mu tudi dam ta navodila, da naj si to zapomni, in potem se že vidi, ne, v naslednjih pogovorih, da pravzaprav pridem, rekla, s temi vpogledi in že zazna, kje sem in kdo sem in kaj sem, kar se biznisa tiče. Tako da nujno pač ga trenirati torej na ta način, da ne samo, da sprejmemo, kar je on napisal, ampak ga vedno tudi izzovemo, če nekaj ni usklajeno z mano. Torej, tako kot sem rekla, osnovni ta plan, kaj torej početi, kaj najprej, kdaj, kaj potem, kaj in tako naprej, imamo v spletnem mapu. Na tej točki pa vprašanje za samo raziskovanje, moram pogledati spodaj, ali imam v svojem biznisu jasne korake. A imam zadosti ene strukture v biznisu, da vem, kje sem trenutno in kam grem in kaj so tisti koraki oziroma kaj so neke zadeve, ki jih moram početi, ki jih je fino početi, zato da mi bo, bom rekla, celotna zadeva dovolj enostavna in dovolj jasna, in potem šele pridemo do uporabe spletnih orodij oziroma do teh, bom rekla, tehnikalij in tehničnih zadev.